odbora Agri v Evropskem parlamentu. Sam kmetujem, bil sem minister za kmetijstvo in okolje, konec koncev pa tudi župan v občini Krško, kjer smo ogromno delali na vzpostavitvi pogojev za intenzivno kmetijstvo. Organiziranje proizvajalcev je ena ključnih nalog in v Evropskem parlamentu imamo ravno sedaj poročilo, ki govori o napredku od leta 2003 do leta 2010. Poročilo je zelo zgovorno. V tem času je sistem organiziranja proizvajalcev narasel iz dobrih 30% organiziranih kmetov na skoraj 43, kar pomeni, da Evropski fond, ki financira, spodbuja, zelo učinkovito deluje, žal pa Slovenija ni med tistimi državami, ki bi imela ustanovljeno organizacijo proizvajalcev in bi tudi dobila ta sredstva. Ta namen smo maja povabili tudi skupino zelenjadarjev, sadjarjev, skupaj s predstavniki ministrstva, kmetijsko-gozdarske zbornice, pridelovalce v Belgijo, si šli na teren pogledati, kako to v praksi deluje. Naslednji dan pa organizirali zelo uspešno konferenco v Evropskem parlamentu, kjer so bili predstavniki Evropskega parlamenta, poročevalec Melo, Portugalec, ki je zložen za ta spis, potem predstavnik Evropske komisije, predstavnik flamskega ministerstva, ki je zelo uspešno na tem področju, potem predstavniki našega ministerstva in tudi naših proizvajalcev in smo dobesedno na licu mesta v Bruslju predstavljali, kako to v Evropi funkcionira. Belgija, na primer, dobi 60 milijonov evrov sredstev iz tega skupnega sklada na leto. Slovenija bi na obseg proizvodne, če bi organizirali samo polovico proizvajalcev, lahko dobila za svoj sadjarski in zelenjadarski sektor približno 3 milijone evrov na leto. Mi teh priložnosti enostavno ne smemo več zamujati in sedaj kot poslanec v Evropskem parlamentu poizkušam na zelo praktičen način pokazati, kaj je Evropa in kaj tisti, ki se v Evropi ne znajdemo, najbolje zamujemo. Zato odpravimo te zaostanke in se organiziramo tako, kot se organizirajo najnaprednejše države. Pa kaj mislite, zakaj mi zaostajamo? Recimo Italijani sploh si ne znajo predstavljati brez njihovih kooperativ proizvodne. Kaj v Sloveniji bremza, da tako rečem? Prvo, kar je potrebno narediti zakonodajni okvir. To je naloga kmetijskega ministrstva, ki mora sedaj takoj narediti strategijo na tem področju, se pravi strategijo povezovanja in na tej osnovi se potem lahko organizirajo organizacije proizvajalcev, prijavijo svoj operativni program, ki ga dobijo potem sofinanciranega tudi iz Evropske skupnosti. Ta oblika organiziranja je pomembna ne samo zato, da dobiš evropska sredstva, ampak da slediš osnovne cilje, katerim je namenjena. Nastala je leta 1996, ko se je počasi ukinjala spodbuda za izvoz, ko so se ukinile zajamčene cene in ko je sektor sadja in zelenjava prišel na trg. In takrat so ugotovili, da bodo posamezniki bistveno močnejši, če se povežejo, skupno nastopijo na trgu proti trgovini, na drugi strani pa tudi skupaj planirajo proizvodno, da se ne zgodi, da imajo vsi naenkrat isto solato in potem ne vejo več kam z njo, kot je bil primer že tudi večkrat v Sloveniji, da prav tako skupaj razvijajo nove sortimente. V Belgiji smo videli v okviru največje njihove organizacije Belorte raziskovalni center, kjer na leto vložijo 8 milijonov evrov sredstev za raziskave in s tem potem tudi držijo tempo v tem razvojnem koraku. V Sloveniji je žal vse preveč, ker tudi med kmeti premalo interesa za povezovanje, ampak vsak, kdo želi s svojim produktom direktno na trg, žal pa so ti časi za nami in enostavno ne ostane več druga kot za tiste, ki mislijo biti na trgu in se ukvarjati za resno proizvodno, da se povežejo in na ta način tudi skupaj nastopajo na trgu. Pa kdo ne kmete zdaj usmerja? So to kmetijski zavodi, ta pospeševalna služba, da jim pomaga, da jim prepriča? Zelo jasni so akteri, ki so za to odgovorni. Prvo je ministrstvo, ki mora že pri pripravi strategije poslušati tiste, ki so na terenu nosilci tega. In če imamo 2, 3, 4 skupine, katere sam vem, da obstajajo v Sloveniji, ki razmišljajo v to smer, naj jih povabijo na razgovor in naj skupaj napišejo strategijo, ki bo po njihovi meri. To ni strategija za uradnike, ampak je strategija za proizvajalce. To je prvi korak, ki ga je potrebno narediti. Od tu naprej zadolžiti zelo jasnega nosilca na ministrstvu, ki bo te operativne skupine proizvajalcev tudi spremljal skozi vsa leta, kajti to je permanentno delo, to ni enkratna akcija.
Na drugi strani pa znotraj kmetijsko-gozdarske zbornice v okviru svetovalne službe določiti ekipo ljudi, ki bo zadolžena za namakanje, ekipo ljudi, ki bo zadolžena za operativne programe in jim tudi postaviti jasne cilje. Ko sem deloval v pospeševalni službi, sem imel zelo jasne cilje, koliko proizvoda mora tisto konec leta v zadruge biti pridelanega. In v Sloveniji ni dovolj, da samo spišemo vloge za subvencije, ampak je potrebno tudi znati ljudi organizirati in jih tudi kam zapeljati in jim povedati, kakšni so svetovni trendi in tem trendom slediti. Sicer bomo enostavno iz tega velikega, zanimivega, izzivalnega trga izpadli. Ostajajo tisti, ki znajo delati. Ampak, če se prav spomnim, evo sad je pred leti ustanovil že organizacijo proizvajalcev, pa ni to zaživelo. Kaj je bilo takrat narobe? Kaj je? Problem je v tem, da na državnem nivoju ni bilo feedbacka, se pravi zakonske podlage, na osnovi katere bi lahko potem ta organizacija proizvajalcev bila tudi upravičena do teh 4,1% od bruto realizacije evropskih sredstev. To je ključni problem, ki je takrat ni bil izpolnjen in zaradi tega enostavno nismo mogli iti potem korak naprej. Druge države, ki so vstopile v Evropsko unijo v obdobju 2004, Poljska, Mačarska, so to z veliko nemo izkoristile in podatka, ki sta poleg teh sredstev, 4,1% glede na proizvodno, so bile te skupine pridelovalcev na začetku deležne tudi velikih investicijskih skupin. Tako so Mačari v obdobju 2007-2010 izkoristili več kot 60 milijonov investicij iz evropskega denarja, Poljaki preko 150 milijonov evrov. In tu je to, kar opozarjajo veliki proizvajalci, da mi zaradi tega, ker enostavno imamo prezakomplicirane postopke, ker tega ne naredimo, izgubljamo konkurenčno sposobnost teh dveh sektorjev. Govorimo pa o dveh sektorjih, ki sta zelo primerna za slovenski prostor, imamo odlične naravne pogoje, po drugi strani pa treba vedeti, da imamo v Sloveniji samo 180 tisoč hektarov njivskih površin. Mi ne bomo nikoli žitnica. In če želiš imeti eno delovno mesto, rabiš imeti 200-300 hektarov poljedelskega kolobarja. Z 2 do 3 hektarjev zelenjadarskih površin pa eno delovno mesto. Samo oskrbo pa vemo, da je na nivoju 35-40% in zelo enostavni izračun pokaže, da je v tem sektorju prostora za približno 2500 delovnih mest v kmetijskem sektorju, običajno pa takšen sektor da še skoraj eno delovno mesto od tu naprej v listi, ki je embalaži v tržju. Tako da to je tudi z velika proizvodne zelo izjevalno področje. V poročilu, ki je bilo sedaj navedeno, je zelo jasno zapisano, v Evropi zavzemata sadjarski in pa zelenjavarski sektor samo 3% kmetijskih površin. Proizvodna na teh 3% kmetijskih površin pa je 18% vrednosti proizvodnje. Se pravi, na enem hektarju se proizvede 6-krat več kot na poprečno primerljivih kmetijskih površin. Zato je potrebno tudi v strategiji, kaj bodo delale slovenske kmetije za 3, 5, 8 hektarji, ne enostavno priznati, da se nič ne da, ampak je treba narediti takšne preusmeritve. Prepeljati vodo, ljudi znati povezati v skupine proizvajalcev in da bomo končno imeli Sloveni nekoga, ki bo sposoben slovenskim šolam ponuditi preko celega leta slovenske sadje in zelenjave.